V prvih dveh etapah kolesarske dirke po Črni gori je presenetil kolesar Perutnine Ptuj Mitja Mahoric, saj je dvakrat slavil v ciljnem sprintu. Jaz kot zadnji pomagač v šprintu sem pač prevzel to odgovornost in dvakrat slavil v prvih etapih, kar je bilo mogoče za vse presenečenje, vendar pač nekdo je treba prevzeti to odgovornost in moje delo je opravljal nekdo drug, jaz pa pač delo drugega. Odločilno prednost na 14. dirki po poteh kralje Nikole v Črni gori si je Mahoric prikolesaril v tretji etapi, ki jo je dobil njegov klubski kolega Kristjan Fajt. Za zmago je zelo pomembna ekipa, brez ekipe ne gre, to se tudi dokazalo potem v tretji etapi, v kateri sta Andrej Omolec pa stare Matej naredila vse, tudi, da smo lahko mi trije z Roginom, Fajtom in jaz uspeli v etapi. Res pa je, da če nisi bil pripravljen psihično, poleg fizične pripravljenosti psihične, nisi skoraj mogel pripeljati do cilja, saj so bile razmere na same dirke zelo težke. Padove dež, 3 stopinje, znano je, da so tam tudi po 30 km spusta in potem v kratkih hlačah, v kratkih rokavah, pri 17 na uro, pri 3 stopinje ni lahko. Mitja Mahoric je na dirki po Črni gori dosegel že 3 skupne zmage. Vsako leto mi v tem mesecu zelo dobro gre in ta dirka je tipa za mene, ki je zelo razgibana, moraš biti kompletni tekmovalec in z zelo dobro ekipo, ki jo mi trenutno imamo, ni težko narediti takšnega rezultata. Kolesarji Perutnine Ptuj so v letu 2008 zabeležili že 10 etapnih zmag in Mitja Mahoric je dodal generalno zmago na dirki po Črni gori. Ptujski kolesarji pa bodo brez Mahoriča prihodnji teden lovili nove zmage na veliki dirki v Italiji.